Dobrodošli v oddaji Moja karijera. V tej oddaji se bomo predvsem pogovarjali o tem, kako različni ljudje, posamezniki gradijo svoje karijere in kaj so vse tiste potrebne stopničke, ki jih je potreba prehoditi, da lahko pridemo do ene take uspešne in pa hkrati osebno zadovoljujoče karijere. Danes z mano poseben gost, kjer se bom z njim pogovarjal o avtomobilih, kaj so avtomobili, zakaj avtomobili in predvsem mene zanima, zakaj so Slovencem tako pomembni avtomobili. Zakaj imamo tako radi to, da nas drugi vidijo, da nam gre zelo dobro in uspešno in na nek način je to tudi pokazatelj za marsikoga uspešne kariere. Torej z mano tukaj v studiu Marko Ferlin. Živjo. Marko, zdravo. Vem, da si navdušenec že od malih nog z avtomobili, se ukvarjaš praktično dnevno. Ja. In nekaj časa sem prebral eno objavo, kjer je pisalo, mislim, da je to objavil celo tvoj brat, in v kateri je pisalo, če želiš, se pravi, osrečiti ljudi in prodaj avto. Ja. Daj nam povej kaj več o tem, kje je ta povezava med tabo, avtomobilom in kako se v končni fazi sploh, če pogledamo danes, s prodajo avtomobilo, lahko naredi kariero? Mislim, tle recimo, če gremo nazaj na to, če želiš osrečiti ljudi in prodaja avto, ta je taka večplastna, nam je res cilj osrečiti človeka, ki mu dobavimo avto. Tudi recimo naš slogan je prinašamo veselje z dobavo kvalitetnih avto. Ni prvi cilj zaslužek, je prvi cilj pač neka zgodba, ki jo napišemo človeku. Ker jaz kot avtomobilski navdušenec razumem, koliko nekomu lahko avto pomeni. Pa naj bo to Clio, naj bo to nek BMW, naj bo to Porsche Carrera, karkoli tazga. Ok. Predno se midva res lotiva najne tematike in vseh teh koristnih informacij, ki jih imava za gledalce, poslušalce. Daj mi čisto tako, nekaj časa se poznava, pa vseeno mogoče tudi jaz ne vem vseh tistih drobtinic, kje se tvoja pot sploh začela, da si danes skupaj z ekipo lahko v bistvu na tem nivoju, kjer pomagaš ljudem? Jaz v bistvu nisem si nikoli predstavljal, da bom lahko delal v življenju to, kar me toliko veseli. Tako da v bistvu ne delam, hodim, pač se ukvarjati s svojim hobijom, tako rekoče. Ne? Jaz se v nedelo zvečer veselim, da bom v ponedeljek zjutraj vstal in šel na delo. Začel se pa je že, mislim, vedno sem težil k temu, da bi nekak delal z avti oziroma vsaj probaval različne avte. En kratko obdobje, dve, tri leta sem probaval tudi kot avtomobilski novinar. Predvsem tem sem se pa ukvarjal z zavarovanji, to sem imel nekje desetletno kariero, kjer sem se pač učil prodaje, marketinga, tudi nekak vodenja poslov in pol en dan je bila želja toliko velika, da sem en dan, nekaj časa se je razvila ta želja, da bi imel prav svoje podjetje in en dan sem se pa odločil, da nabavimo prvi avto, sem šel po kredit, da sem ga nabavil in da je šel v preprodajo. Potem drugi, tretji, ko se je to zgodil, so me pa kolegi vprašali, če bi še njim dobavil avto, ker so videli, kakšna kvaliteta avto je bila. In v bistvu je pol en dan prišlo, zakaj pa ne bi delal uvoza po naročilu, če že imam nekaj povpraševanja in v bistvu me to toliko veseli v življenju. Ok, zanimiv začetek. Omenil si novinarstvo, omenil si zavarovanja, se pravi, torej je bila tvoja pot tudi, da si zavarovalni agent? Ja, sem v bistvu še zmer svoje stranke oskrbujem, oziroma imamo, imamo zaposlene, ki to delajo, tako da nisem tistih pusto na cedilu, tako kot sem jim obljubil, vedno tečem na dolge proge, tako da dejansko v vseh mojih par tisoč strank, ki jih je bilo že iz zavarovalniških časov, so še vedno v naši oskrbi. Zavarovalništvo sem šel v bistvu tudi zaradi tega, ker je moja mama v zavarovalništvu, pa mi je bilo to vedno blizu, sploh ta način razmišljanja, pa dal se je nekako malo bolj podjetniško delati, ker jaz sem od začetka sem imel zelo rad dela, kjer sem delal bil plačan po učinku. Tukaj več, ko sem naredil, več strank, ko sem pridobil, več strank, ko sem ohranil, više je bilo plačilo. Lepo, lepo. Ja. Ok, ampak vseeno, naša skupna tema je, se pravi, razvoj karijere.
Kaj v bistvu so tiste stvari, katere tudi verjamem poslušalce, gledalce zanima, kako se v bistvu loto te ne stvari? Ok, gremo v srednjo šolo in potem po srednji šoli mogoče še kam naprej, nekdo se odloči, že tukaj naredi kat in gre ok, takoj v podjetništvo. Različni gosti, različne ideje, vse to je ok. Ja. Ampak kakšne korake si ti naredil, ker v končni fazi danes bi se jaz dovolil tebe pomenovati multipodjetnik? Ja, recimo, da ja. Mislim, korake, zdaj tako, ja, lahko je po srednji šoli, lahko je že vmes, lahko je po faksu, to je zelo težko reči, ker eni zagovarjajo, da je boljš manj šole, pa čim prej v podjetništvo, sam lahko pa človek še ne ve. No, ampak recimo en tvoj nasvet, kaj bi ti rekel, da nekoga zanimajo avtomobili, to, kar je tvoja strast tudi že od otroštva, bila in je še vedno, kaj naj naredi? Mislim, če ga zanima, da bi jih prodajal, pač čim več naj si v tem prebere, čim več naj se v tem zanima, čim več nekih izkušenj naj dobi, pa pol pač seveda v nabavo in prodajo naprej. Ne. Na splošno za podjetništvo je pa ta del znanje, izkušnje, nekako več, kot vsi ostali. To je glavno gonilo. Če ti vidiš vse svoje prijatelje, da delajo nek nivo truda vsega, moraš iti ti 50%, 100% več. Manj televizije, manj računalnikov, več dela, pa branja, pa nabiranja, izkušenj, znanja, pa tako. Če te prav razumem, to pomeni, da je ključ za uspeh, kot eno tako vodilo, osebna lastna motivacija. Da, nujno. Nujno? Ja. Ok, kje jo najdeš ti? Mislim, neke svoje cilje si postaviš, oziroma saj jaz si jih, in kaj si ta cilj postavim, pač začnemo rušiti, mislim rušiti. Zdaj pač moje možgani se ne znajo pol ustaviti. Če je ta cilj tak, da si ga dosti želim, je od tistega trenutka naprej vse usmerjeno v tisto. Ja, tako da nek večji cilj, pa manjši cilji do tja, da se tja pride in pa konsistenca. Ne obupati skozi iti po tej poti. Pa ta pot ne bo lahka. Ja. Ok, to se mi zdi super, super vodilo in hvala, ker si to omenil, ker v končni fazi, ko delam z ljudmi, je mi ponavadi tisto, vsi smo nekako željni, tudi meni se kdaj zgodi, v bistvu željni hitrega uspeha. Ja. Ampak koliko let je že za tabo, se pravi, verjamem, da jih je več še pred tabo, ampak koliko let je za... Sem 15 let, recimo, odkar sem dejansko se začel zavedati, da bi rad nekaj več, kot redno službo, nekaj več govorim samo v smislu, da bo treba nekaj več narediti, pa tako naprej, da se doseže te cilje. Je pa tle tudi zelo, kaj je že nekdo rekel, I worked 20 years to become an overnight success. A ne? Delal sem 20 let, da sem ratil senzacija čez noč, tako nekako to gre. Ne? Zelo, zelo velik, da se tisto hitro rast pol doseže. Bi pa seveda, sploh mlajši bi iz štarta bi vse. Ne? Večinokrat je pa treba ogromen dela, ogromen poizkusov, ogromen neuspehov, da čez, da ena stvar uspe. Ja. Daj mi eno, rekel si neuspeh. Ja. Ti je kdaj spodletelo? Ja, neštetokrat. Neštetokrat? Ja. Spomni se enega stavka, ko je nekdo vprašal Richarda Bransona, v čem je razlika med Richardom Bransonem pa tem enim mednarodnim podjetnikom. Je rekel, zelo, praktično zelo mala. Ja. Jaz sem naredil samo malo več napak kot ti. Ja. A ne? In ljudje pa, jaz vidim, danes je ljudi strah delati napake. A ne, sicer nam tehnologija omogoča, da delamo čim manj napak, hkrati se pa... Mislim, pot do uspeha je tlakovana z neuspehi, tako da določeno število neuspeha oziroma celo failure je po angleško beseda, je treba dati čez, da se doseže tist nek cilj, tako da v bistvu je tvoj cilj, da čim prej dosežeš določeno število neuspehov, ker to pomeni, da si tudi toliko uspehov dal čez. Wow. Wow. Je kaj kakšen tak... Tako, bom rekel, če ti pogledaš svojo kariero za nazaj, kakšen tak neuspeh, ki bi tako rekel, ok, z tega sem se pa res naučil. Mislim, prav tak zelo velik ne, je pa bilo pa polhen nekih tudi idej poslovnih, ki sem jih imel, ki niso uspele, ne? In danes ne delamo njih. Tako da, okay. Ja. V nadaljevanju bova govorila tudi o tem,
kako to, kar si že omenil, kako z majhnimi koraki kreiraš nekaj velikega. Tako da se vidimo v nadaljevanju. Že smo nazaj in midva z Markom nadaljujeva pogovor o tem, kar je Marko tudi prej na nek način že povedal, da se pravi karijera ali pa neki rezultati, ko si v bistvu želimo doseči nek cilj, je enostavno treba narediti nešteto majhnih korakov, ki nas pripeljajo potem do željenega cilja. In Marko, v marcu si organiziral en, jaz lahko rečem, mal večji dogodek, nekje je bilo samo 2500 gledalcev, je prišlo pogledati ta dogodek, predstavljenih je bilo, če sem prav informiran o številkah, nekje 70 prestižnih avtomobilov, verjamem slovenskih lastnikov. Dej nam kaj povej najprej o tem dogodku in pa predvsem tisto, koliko časa si si želel nekaj takšnega, tako velikega organizirati in kaj so tiste male drobtinice, ki so te peljale proti željenemu cilju. Namreč prej mi je omenil, Marko, da je v to investiral vsaj 2000 ur. In mene zanima, dragi poslušalci in gledalci, kdaj ste vi za en svoj cilj, za eno željo, da jo boste realizirali, v to vložili 2000 ur? 2000 ur poleg posla, ki ga delam še zdrava, ne? Ker to je bila drugi projekt, da bil zdraven. Ja, v bistvu je to neka taka želja oziroma nekaj me je kluval v glavi že nekaj časa, da bi kaj tazga organiziral. Bili smo pa del dogodkov že ne 2-3 leta večjih drugih, predvsem avtomobilističnih in tam sem videl določene manjkote, določene ful dobre stvari in smo rekli, da imamo pač nekaj svojega organizirati. Ne? Tle, okay, kako ste poimenovali ta dogodek? To je bil Hidden Exotics, kot mišljeno, kot da smo zbezali te eksotične vozila nekako ven iz svojih garaž, pa jih zbrali pod eno streho. Ne? Ideja je bila, da toliko eksotike na enem prostoru, pač v enem takem manjšem prostoru, ko gre Hala L56, da pač ponudimo gledalcem, da pridejo to pogled v relativno majhnem prostoru, majhnem kraju. Kako hitro ste zbrali teh 2500? To je bilo po mojem... Obiskovalcev. A ja, 2500 obiskovalcev. Čisto vseh je bilo, mislim, da 3000, če upoštevamo še sponzorje, pa avte, pa vse to. Ampak to je bilo, prodaja se je začela, mislim, da glih en mesec prej, pred dogodkom. Tako da, en mesec. Se pravi, lahko rečeva, da je to tematika, ki Slovence definitivno zanima. Ja, je nekaj tazja, ki je zelo vleče. Je bila pa kar nekaj priprave in nekaj ogrevanja za ta dogodek, tako da so tudi že pričakvali, ki se je začel, da pač bo stekla prodaja. Jaz verjamem, da tudi, se pravi, ti, ki najo spremljajo, razumejo, da za pač nekim uspehom, nekim rezultatom, nekim umestnim ciljem je v bistvu tudi minulo delo. Ne? Verjamem, da se pravi, plod vašega kvalitetnega dela vam je omogočilo sploh stik s kupci, ki so lastniki takšnih in drugačnih eksotičnih avtomobilov, da jih sploh imate v bazi, da ste sploh vedeli, koga poklicati, koga povabiti. Verjamem, da niso vsi rekli ja, ne? To, niti približen. Še večji del, kakor 2500 obiskovalcev, je bilo teh 70 oziroma še malo več lastnikov eksotičnih vozil spraviti na ta en plec. Pa ja, približen 20-30% je bilo naših strank. Smo mi dobavili tiste avte, tako da... Ker s tem je bilo lažje, ker je zaupanje. Tako, ja. Pa do določenih sponzorjev, ki sodelujemo z njimi, je bilo tudi lažje. To je bilo definitivno, pa če upoštevamo onih 2000 ur dejanskega dela za ta dogodek iz moje strani, pa še po mojem še enkrat to kot soorganizatorja Svita, ne, je pa 10 let dela v tej branži pred tem, da smo lahko nabrali vse kdaj, to. Kdaj si bolj užival? To me zanima. Se pravi, na samem dogodku ali prej? Al pol. Na samem dogodku je bilo, gledam, da je bilo prvič, jaz, ki sem pač, ki je bila ideja, da bi imeli ta dogodek, oziroma letos bomo imeli 3, imamo še 2, bojo še večji dogodki, je, da bom lahko mrežil med svojimi strankami, prijatelji, vse to. In tega nisem imel možnost delati niti, mislim, da 12 minut vse skupaj v celotnem času. Vse ostalo je bilo pa
reševanje problemov, ampak to je bilo večinoma tudi zato, ker to delamo prvič. Zdaj za naslednjič bomo imeli več backupa, več ljudi, pa tako naprej, da bo dejansko možno malo bolj uživati. Uživanje je na samem dogodku je bilo ene parkrat, ko sem se sploh zavedel, koliko je ljudi, koliko je avtov, koliko sem v bistvu tudi ponosen na ekipo, ki je vse to speljala, tudi marsikaj brez, da bi jaz bil zdran, ker sem mogel drugo stvar reševati, pa tako naprej. Ne. Kakšni so bili občutki? Ravno pri tem zavedanju, ki si rekel, ok, ja. Vse to se dogaja okoli tebe. Ja, malo tiste kurja polt, mravljinci, tako za tistih 5 sekund pa te nekdo zmoti pa gre naprej. Se pravim, več je pa prihajal pol potem, recimo kakšen teden po dogodku, ko pa so pa začele prihajati slike, odzivi, članki pa tako naprej. Takrat je pa bilo. Če bi tako rekel, se je splačalo teh 2000 plus na 10 let podlage? Ja. Ur investicija za te prijetne občutke. Marsikdo, ki mu povem, kakšni so bili dejanski rezultati, finančni in vse ostalo iz tega, rečejo, zakaj bi sploh to še delal, oziroma, ko me vprašajo, bi še enkrat, vedno rečem, definitivno ja, pa pol vprašajo, zakaj je težko odgovoriti, ne? Ampak vse je splačalo, definitivno. Pač sploh tudi zaradi tega, da smo se naučili toliko, da bo naslednje leto pa Če toliko boljš, ampak toliko boljš govorim iz naše strani, sam dogodek bo pred nekje tam, kakor je bil zdaj, bojo pa spiljene določene zadeve, da bo bolj gladko. Meni se zdi iz stališča karijere napredka in pa tudi razvoja vsakega podjetja, ključno tudi to, da lastnik ali pa vodja same organizacije ali pa posameznega oddelka ne, postavlja ljudem okoli sebe, se pravi svojim kolegom, zaposlenim, kakorkoli jih pač že kdo imenuje v svojem podjetju, da jim vseeno postavlja malo višje cilje, malo višje standarde, ne? Ker v končni fazi sam si lepo iskreno rekel, ok, ni šlo vse gladko. Sam v končni fazi, kaj, mene zanima, kaj vse ste se vi v narekovaju naučili skozi to. Ker bil sem nekaj časa nazaj na enem dogodku in je en podjetnik rekel, lejte, ne vem, kaj bomo počeli, vem pa, kako. Bomo počeli. In to je tudi del te rasti karijere. Definitivno je bil zdaj recimo dogodek drugačen, kot če bi ga 5 let nazaj organiziral. Tudi dost, kaj pa vem, marketing je bil na drugem nivoju, sama prodaja, samo planiranje dogodka je bilo dost, ja, višji nivo, zaradi tega, ker veš, kaj je treba, da se določena stvar doseže. Ne? Pa veš tudi, da če si po svetu toliko 1000 ur v eno smer, da to ne sme biti zapravljeno. Ker bi drugače lahko nekam drugem jih posvetil in bilo dosti boljši izkoriščen. Če ne drugega, bi lahko bil pa z družino pa s prijatelji, če tako pogledaš. Ne? Tako da je super iz stališča tudi karijere, ne? Je tako, da se lotevamo projektov, ne? Ja. Za katere vsaj približno vemo, da nam bo uspelo do konca jih speljati. Marsikdo tudi zdaj, tudi v dogodkovni sferi, tudi zdaj, ko vidim, kaj vse je zadi, pa kako poteka, pa tudi se s kom pogovarjam, vidim, da so brez vsega tega naredili zelo uspešen dogodek. Ne? Sam tam je dosti več je stvari, kaj bi bilo, če bi bilo. A ne? Kaj bi bilo, če bi, ne vem, bil požar. Se to je lahko vedno, a ne? Ampak niso poskrbeli za požarno varnost na kakšnih dogodkih pa tako naprej. Ne? To taki mehni detajli so zadi, ki marsikdo reče, se ne bo, mi pa vsejen smo že nekaj dal čez, pa pač poskrbiš za take stvari. Tako to je, mislim, da tista glavna razlika med tema, bi nekdo začel kar brez neke osnove ali pa zelo močno razmišljal o tem. Ker v končni fazi ne na zadnje je tudi izpostavljenost teh vozil, lastnikov in tako naprej. Ok, nekaj jih vidimo po Ljubljani na cesti. Ja. Samar si kdo si tudi res ne želi izpostavljati, kljub temu, da mi oba dva dobro razumeva, če pogledamo psihologijo. Ne? Ja. Ja, zakaj si kupiš takšen avto, ki je drugačen? Ja. Zato, da se... Da pokažeš, ne, zdaj, eni kupujejo res za pokazati, eni zaradi svojega užitka, eni tudi zaradi svojega doseganja ciljev. Jaz sem v organizaciji tega dogodka spoznal enih par deset ljudi v Sloveniji, ki imajo garaže tok norih avtov, pa jih nikoli ne vidijo luči dneva. Te avti so samo njihova privat zbirka, njihova privat zadovoljstvo in to je to. Nočejo pokazati sveto in tudi najbrž nikoli ne bojo. Ok. Ja. Če bi tako povzel, recimo, si sanjal, si razmišljal kdaj o tem, ne vem, ko si začel,
ko si šel, se pravi, po prvi kredit za to, da si kupil prvi avto in da si ga prodal naprej, si takrat že sanjal kdaj o takem velikem dogodku? Nisem si upal, tako da to je dejansko. Nisi si upal? Ja. Ja, se to je dostkrat problem podjetnika, ki si ne upa razmišljati o uspehu. Ok. Mi kmalo nadaljujemo in sicer z informacijami uporabnimi, kaj se v svetu avtomobilizma, kakšni so trendi in pa predvsem, kakšne avtomobile bomo vozili Slovenci v naslednjih letih. Zagotovo tudi vas razmišlja, kakšne avtomobile bomo vozili v prihodnosti, naslednjih 5, 10, 15, 20 letih. In glede na to, da ima Marko kontakt z ljudmi, ki so tudi zbiratelji. Marko, kaj misliš, bojo zbirateljski avtomobili imeli višjo vrednost v prihodnosti? Se bo ta trend nadaljeval? Ja, jaz upam, da ja, ker sem tudi sam med temi zbiratelji sploh avtomobilov. Vseeno trenutno so te visoko zmogljivi bencinski motori, to je pač tisto, kar zbiratelji oziroma tudi bogatejši hočejo, tako da to mi da vedeti, da bo vedno neka vrednost. Pa tudi to je del zgodovine avtomobilizma in sploh te moderne dobe. Tako da mislim, da bi mogel biti, je pa drugo, a bo pocen voziti to po cesti. A bo taka regulacija, pa take takse, davki, kakorkoli, da mogoče ne bo toliko smiselno. Definitivno je pa eno, da zbirateljskih električnih avto je mogoče za prste obeh rok za preštet. V tem trenutku? Ja, v tem trenutku. Bomo videli, kaj bo v prihodnosti. Če bi tako rekel, se pravi, kaj je recimo ponovadi poleg neke oblike, neke, se pravi, ali pa recimo, da je res v narejenih malo število nekih avtomobilov. Kaj je recimo tisto, kar je tudi ljudem pomembno, omenil si parkrat zvok, česar v bistvu pri električnih avtomobilih ni. Ja. Vem, da marsikomu to res požene kri po žila. Ja. Men, naprimer, sploh. Ja. Mislim, pri zbirateljih je zelo odvisno, kdaj je že samo, da je omejena serija. Samo, da se reče, da bo teh vozil, ne vem, 100, pa bojo že skočili gore. Ne? Lahko je oblika čisto zgrešena, pa tudi motor ne najboljši, pa bojo kupovali. Eno je mogoče, če je kakšno prelomnico presegu avto, recimo Bugatti Veyron, ki je prvi serijski avto, ki je šel čez 400 km na uro. McLaren F1 je dolga leta držal najvišjo hitrost serijskega avtomobila. Ne, taki avti so trenutno vredni v višave. V to, marsikomu zbiratelju je pa čisto samo neka nostalgija. Recimo v petek smo šli po eno staro Škodo 120L na Mađarsko, zaradi tega, ker je tistmu, ki jo bo dobil, kupili so mu jo za rojstni dan, je pač toliko pomenil, ker je bil to njegov prvi avto. Tako da tudi to je lahko en del zbirateljstva. Marko, daj mi prosim povej vse na kratko, da bojo tudi ostali lahko vedli, se pravi, kaj v bistvu vi v osnovi počnete oziroma tako, kako bi, ne vem, v nekih stavkih povedal, kako izgleda od tega, da, ne vem, jaz si zamislim in pokličem na vašo številko, rečem, ej, želim si Škodo 120L. Ja, ja. Kako od tam naprej poteka pot? Mislim, mi, kakor naš slogan prav, prinašamo veselje z dobavo kvalitetnih avto. A ne? Zdaj, celoten point naše storitve je pa ta, da ti pokličeš, jaz bi imel ta avto in to je v bistvu vse, kar rabeš narediti. Ne rabeš iti na 12 ogledov po celi Sloveniji, sabo je imeti mehanika, prijatelja, ličarja, ne vem koga vse, da boš ta nakup naredil in da boš vse preveril in da boš za vse zihar. A ne? Pa smo lahko za vse zihar. Za vse nikoli ne moramo biti zihar. Sej danes tudi vi, ne, ali? Ja, danes že, ker je toliko tehnologije v avtih, toliko, ne vem, zaradi izpušnih sistemov, pa vse toliko regulacije, crkujejo določene stvari že par avtih starih eno leto, še v tovarniški garanciji, pa tako naprej, ne, ampak mi ta nivo gremo pač na maks, kar se da, da smo zihar, ne, ne moramo delati na, jaz dostkrat rečem tako, ja, ne moramo delati na blef, ne moramo delati na srečo, delamo pač na to, da imamo na dolgi rok zadovoljne stranke, pa tako naprej. Okay. Meni se zdi pri teh stvarih, ker ogromno delam z različnimi ljudmi v različnih panogah, pa včasih naletimo na nezadovoljne stranke. Yeah. Moja miselnost je vedno takšna. Če imaš na začetku nezadovoljno stranko, yeah,
in jo na koncu spremeniš spet v zadovoljno stranko. Ja. Kaj je boljšega kot stranka, ki je bila nezadovoljna in je na koncu Ta stranka bo bolj definitivno največji tvoj zagovornik. Je v današnjem svetu edin ta mali problem, ker smo bili vzgojeni na dejstvu oziroma na prepričanju, da stranka je kralj in nekateri to izkoriščajo. Tako da določen procent strank bo vedno nezadovoljni. To sem se naučil. To je podoben kar pri neuspehih na poti do uspeha, samo da tle je procent manjši. Nekaterih pač ne gre spremeniti v zadovoljne, se pa potrudimo, da marsikiro, kira je, pa da jo spremenimo v zadovoljno. Katere blagovne znamke najraje prodajate? Ni toliko najraje, bolj je pač kaj med najpogostejšimi, recimo, ta najraje je bolj subjektivne narave, a ne? Pri nas se obračajo predvsem nemške znamke, oziroma teh je večina, BMW, Mercedes, Audi, take, Volkswagen. To. Ok. V kolikem času ponavadi stranka pride do nekega željenega avtomobila? Vem, da so lahko, ne vem, tudi krajše in daljše, ampak recimo, kaj je tisti vaš standard, ki ste si ga zadali, da zadovoljite stranko? Kaj smo si zadali, spet drugače od kaj je recimo je pri nas prek Fursa pa vse mogoče, a ne, ker avto moraš vse initi čez Furs. Ne, se, mislim predvsem pa, se pravi do tega, da vi, ok, tisto, če potem se pravi dokumentacija, deva to v drugi del, ne? Ja, avto je tukaj lahko v primeru te Škode 120L, on nas je poklical v ponedeljek, da rabi avto do sobote, smo vmes mogli najti, preveriti, spogajati in v petek ga je že imel, a ne? To je možno, možno je dopesedno čez noč ali pa nekje teden, dva, tri je pa nekak prek kamionskega transporta, da je avto Ker to je super, da ljudje vejo, ne? Ker včasih, saj vem, včasih veš je tako. Zdaj bi imel, ne? Ja, tudi to je možno. Mi imamo vse to na voljo. Nekako povprečje pa, da prav imajo registriran avto, 2 do 4, 3 do 5 tednov, tako nekako. Okay. To je še vključen, še Furs pa vse ostalo, vsa birokracija. Daj, še nam kakšen tudi tako nasvet, ne? Recimo, uvozi, ok, iz Evrope so danes malo lažje, ampak vseeno, recimo, veš, to je glih tako, ker recimo nekdo reče, ok, zakaj bi uporabo, ne vem, nepremičninskega agenta za to, da prodajam avto ali pa kakorkoli. Ja. Ker verjetno vi tudi ne samo, da jih prodajate, jih daj tudi odkupite, pa oziroma se brez tega ne gre, ne? Ja, malo manj sicer, ampak ja, zdaj, recimo na svet ali kakorkoli, če bi lahko, koga si omenil, da danes je to malo lažje, 70 recimo procentov vseh uvozov je brez problema. Tudi če grem na slepo do prodajalca v Nemčijo, 70 postah bo šlo vse normalno čez. Problem je v njih 30%. To je odgovor, zakaj imeti posrednika. Ne? Pa zakaj imeti, da dodam še dobrega posrednika, ker je razlika med nekom... Jaz verjamem, da ste danes vi odlični posrednik, ne, da ste dobri. Bomo to strankam prepustili, ne, da ocenijo. Mi stremimo k temu, ampak takrat, ko se začne zapletati, takrat se pa pomembnost posrednika začne zelo izražati. Zdaj, ali je to v samih papirjih avtomobila, ali je to recimo mogoče plačilo dodatnih davščin, ki je zaradi tega, ker nimaš ta pravih papirjev, ali gre mogoče celo za ukradeno vozilo ali spletno prevaro, tega je pa Vse pol. To, možno, ja. To je pa znotraj unih 30% oziroma celo teh najbolj groznih par procentov, ki se lahko zgodijo. Tam pa brez nekoga, ki ima izkušen prek 1500, 2000, ne vem, prek več tisoč avtov ne bo šlo. Mi smo dali praktično vse že čez. Nekdo, ki prvič uvaža, če je imel nek zaplet, bo pa težko vse to vedel. Ok. Počasi se približujemo koncu najnega druženja, današnjega. In mogoče kakšna misel ali pa kakšno navodilo v smislu kot usmeritve. Recimo rekel si, ok, vzel sem kredit in začel in kupil sem prvi avto, ne? Veliko si pa govoril tudi o znanju. In se mi zdi ključna komponenta, ker marsikdo se loti podjetništva, predvsem iz stališča imam kapital, imam denar in potem od tam naprej gre vse narobe. Ja. Tako kakšen nasvet v povezavi. Mislim, izobraževati se na področju, kjer ga hočeš iti. Jaz sem poleg faksa, sem vsak dan eno uro bral, sem si dal prav cilj, zjutraj prej sem začel. In to, če se sešteje v vse ure v enem letu, je po mojem še en faks zdraven.
Tako da definitivno to, pa definitivno tudi na svet, oziroma misel, ko smo prej govorili o neuspehih. Jaz imam Michaela Jordana, njegov nek izrek, imam sprinten in ga gledam vsak dan. On je rekel, da je v svoji karieri zgrešil več kot 9000 metov, zgubil je več kot približno 300 tekem, pa zaupali so mu 26 metov, ki so bili odločilni, a bojo zmagali ali ne, in jih je zgrešil. In on prav, da zaradi tega je bil tako dober, kakor je bil. V te cifre neuspehov je treba nabirati. Marko, hvala ti za prijetno družbo. Vas, dragi gledalci, pa povabim, da nas spremljate in da se vidimo v naslednji oddaji v naslednjem tednu. Moja karijera, vaša karijera, vaš uspeh. Hvala.